Danes smo se v Nitrošportnem centru zbrali za dobrodelni namen. Cilj celotnega dobrodelnega dogodka je zbiranje sredstev, da sofinanciramo pomoč oziroma da sofinanciramo potovanje šolarjev iz osnovne šole Janka Glazarja na mednarodne igre v Južno Korejo. Predstavili so se nam fanti iz košarkarske ekipe in pa punce iz odborkarske ekipe. Predstavil se je tudi Nitro športni center za njegovo vadbo in pa športno društvo Nitro z olimpijskim dviganjem teži. Namen celotnega dogodka je v bistvu bilo predstaviti šport mladim, lokalnim in predvsem tudi staršem, da je v bistvu ta vadba namenjena vsakomu, tako športnikom kot pa tudi rekreativcem. Tako da vabljeni si v Nitro športni center. Naša ekipa košarkarska se je danes zbrala tukaj na dobrodelnem dogodku. Želimo promovirati košarko. Na tem dogodku želimo mladim športnikom omogočiti potovanja na mednarodna tekmovanja. Zato smo se s fanti tukaj zbrali, ker gremo na tekmovanje 3x3 košarko v Južno Korejo. Danes smo se zbrali na dobrodelnem dogodku, na katerem bomo podprli ekipo odbojkaric iz osnovne šole Ruše in iz osnovne šole Selnica ob Dravi, ki se bodo udeležile olimpijskih iger športnikov v Južni Koreji. Zahvaljujemo se športnemu centru Nitro in vsem obiskovalcem, ki ste danes tukaj prisotni. Leta 1968 je Klemen Metod, športni pedagog iz Celja, dal pobudo za igre mladih športnikov od 13 do 15 let. Od takrat se ta zgodba odvija, iz leta v leto je pridruženih več mest. Pravzaprav gre za tekmovanje mest celega sveta, vseh petih kontinentov. Vse igre so poletne vsako leto v različnih delih sveta. Leto se bojo odvijale v Južni Koreji, v mesto Daegu. Slovenija je pri tem zelo številčna. Letos potuje v Južno Korejo 6 mest iz Slovenije. Poleg 6 mest iz Slovenije bo pa na tekmovanju sodelovalo tudi preko 60 mest iz drugih držav, vseh petih celin. Pravzaprav gre za olimpijske igre mladih od 13. do 15. leta, ki vsebujejo dve obvezni disciplini. To sta atletika in plavanje posamezno. Potem pa so še kolektivni športi, košarka, odbojka, in pa dva športa si lahko posamezni organizator iz posameznega mesta izbere sam, tako da letos v Južni Koreji bo namizni tenis in taekwondo. Igre bodo trajale od 5. do 10. julija in nadejamo se, da bo mesto Ruše z predstavniki iz naše šole seveda dostojno zastopalo barve občine Ruše. Hvala vsem, ki boste pri tem pomagali, kajti samo udeležba na tekmovanju je brezplačna, vendar je naloga organizatorja, da poskrbi in pokrije stroške potovanja mladim tekmovalcem. Tako da hvala vsem, ki boste podprli ta projekt. Gre za izjemno dobro, pozitivno zgodbo. In prepričan sem, da bodo mladi športniki, ki se bodo iger letos udeležili, odšli iz Južne Koreje z lepimi spomini.